Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice, Silvestrovo je in seveda jaz delam, prestregal sem en klic, da je prišlo na študentih v Mariboru do medsosedskega spora, razlog pa je pokanje petard in raketi in zdaj sem prihitel na to na mesto tukaj in sem z gospodom, ki je prijavil v bistvu to dejanje, gre za občana, kak vam je ime? Kaj, to važno? Ni še medsosedski spor, ker na vum pride. Ja. Povejte, v čem je problem? V čem je problem? Ura je 8:30, 20:30. Tu je vojna. Tu je vojna, čujte. Jaz ne vem, pes mi objema manjšega sina, sin objema starejšega, baba se joče, ko se pes pajtla, pa vse to ni... To, evo, vse to ni, to ni. Francosko mi je dala, pa je šla na zid, tak se pajtla vsi. Je se res fejs poka? Fej, pa to ni normalno. Pa kdo to dovoli? No, jaz ne vem, kdo to dovoli. Kaj smo mi res dolžni poslušati, zdaj vojno stanje, kak naj zdaj objasnim, da je sosed vesel? Sosede, sretna nova! Počaki voni zdaj ti, sem ti jaz dal sretno novo. A, sosed ja, je... To so, nem zdaj imenoval, ker si takoj na sodišču, samo tak vidite, ne? Kako je stanje to. Zakaj pa mečete vi, če smem prašati? Pa, majstore, nova godina! Samo ni to naša še, naša još prihaja. Ja kaj pa te metiš, ni tvoja? Pa to je samo za tebe, ne, sosede. Hvala, ne na meči več, ne meči. Ne rabiš ti za mene metat, mi umo kar tak. Evo jedna specijalna. Dobro, kaj si zmešan, ti ali kaj? Ne rabimo, mi mimo z grahom pokali, pol ob treh zjutraj. Francoske, ne rabim jaz vojne tu. Kaj si blesal ti? Ja, kdo je to za zdrav? Pa to mi je brat iz Ciriha. Nenajavljeno je došel sa familija cela. Nenajavljeno došao, samo prišao pa rekao, mi smo došli malo. Ja. Evo ti susjede. Mala familija, sve to lahko znoriš. Sigurno med 12 pa 14 komada, na zadnjem je bratranec prišao pa 3 leta bil na obisku. 3 leta bil tu. Čujte, jaz nijemo vse posodni, imamo da hruški, na jabki, vse posod. Čujte, pa to ne prijavljeno, kak to sploh, zdaj pa še tu. Mislim, ali sni jaz upravičen, zdaj vzeti pušku pa njega vseli, to mi je. To niste. Ja, pa skoraj da sem. Skoraj da. A, manj pokne, B pa vsega samo krznem. Pa boljše, da ga jaz ranim, ko da bo celo roko vtrgalo. Kaj vidite, da si doma vlivajo. Oni si doma vlivajo, to. Enkrat smo šli vsi tu v luft. 3, 2, 1, sretna nova! Halo, majmon, kaj si zme... Kaj na 9 ura še ni, kaj na uro, tu te poznaš? Generalka, majstore! Dobro, hvala lepa. Ja, makite se. Ja, to se še posebitajte se umiriti, no. Ne, bom naredil, pa pa odgovarjam, jaz nemo dogaj. Ne, posebite resnica, ni plenica, pa vendar mar si komu smrti.